Slovenska pokrajina Kras na robu Mediterana leži v jugozahodnem delu Slovenije in se razteza med mejo z Italijo, Tržaškim zalivom, Vipavsko dolino in Brkini. Obsega ozemlje občin Sežana, Hrpelje Kozina, Divača, Komen in del občine Miren Kostanjevica. Gre za poseben svet, ki mu podobo in dušo daje kamen, ki ga že od nekdaj brez prestanka spreminjata voda in človek. Vse od takrat skupaj ustvarjata čarobni svet podzemnih jam, izginjajočih rek, vrtač in drugih kraških pojavov. V Škocjanskih jamah, ki so edinstven naravni pojav, upisan na seznam svetovne dediščine UNESCO, lahko občudujemo največji podzemski kanjon na svetu, bogatstvo kapnikov in druge kraške pojave. To je največja aktivna udorna dolina na Krasu, ki je globoka 164 metrov. Pogled na najimpozantnejšo zahodno steno Velike doline. Največja kraška ponikalnica je reka Reka, ki ima svoje izvire pod Snežnikom in teče prek doline reke do ponora v Škocjanske jame in njenega podzemnega toka pod Kraško planoto do izvirov v Tržaški zaliv. Narava se je prijazno poigrala, ko je na rob kamnitega Krasa nanizala zelene in zelo rodovitne griče, čudovit svet sadovnjakov in neskončnih travnikov. Skoraj da na vsakem vrhu griča nas pozdravi bela cerkvica. Travniki in gozdovi, kamen, vode in podzemni svet so vsak zase pravo razkošje posebnosti in skupaj ustvarjajo neizmerno naravno bogatstvo. Tisočire življenjske oblike ustvarjajo svet brez primere.
Naš pogled in pozornost je posebej pritegnila majhna vasica obalno-kraške regije na obrobju Brkinov, imenovana Barka. Najbolj znana, pa tudi zelo stara vas divaškega dela Brkinov, ki leži na širokem stranskem slemenu nad Vremsko dolino. Ker ni bilo mostu čez reko Reko, so se krajani te vasi vozili z barko in odtod ime Barčani. Ker so imeli težave z obiskom svete maše, so se pogajali z visokimi cerkvenimi oblastmi, v katero cerkveno pokrajino naj bi spadali, predvsem pa zato, da bi imeli svojega duhovnika. To so dosegli leta 1860 z ustanovitvijo kaplanije. Barka je veljala za glavno mesto Brkinov, ki naj bi ime dobili po barki. Pod Balkanom vas barka stoji, duh tega ljudstva do neba kipi. To narod kulturen je, čvrst in krepak, prirojen noben hudičevni znak. Čiste duše, pridnih rok, to zahteva od nas tudi Bog. Krepka njih je korenina, to nam priča zgodovina. Že davno petje tu razvito, kakor zarja sončnih svitov. Prepevali so že pred stoletji, v čast narodu, fantu in dekleti. Tako je med drugim zapisano v barski himni. In kaj od tega danes tu še živi? V preteklosti je bila tu dobro razvita obrt, najstarejša je bila preja lana in volne. Vas je bila znana po kovačih, čevljarjih, krojačih, izdelovalcih voz ter mizarjih. Nekatere domačije še vedno hranijo stare predmete in stroje, ki pričajo o tedanjem načinu življenja. V desetletjih po drugi svetovni vojni se je vas zelo izpraznila. Vendar, kar se bo tu začelo dogajati danes, je nekaj izjemnega. Je pobuda od zgoraj, je delo svetega duha. Ker imamo še nekaj časa, preden prispemo do našega cilja, ki je domača cerkvica svetega Kancijana, se najprej zaustavimo v domači gostilni, kjer največkrat krožijo bogate in sveže informacije o vsem. Gostilničar Denis Ambrožič je tudi predsednik krajevne skupnosti Barka. Prav lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Najprej gospodar te hiše in te gostilne. Za kako dolgo tradicijo pravzaprav gre tukaj? Ja, tukaj je dolgoletna tradicija v bistvu že od naših prednikov. Ne? Tako da jaz sem že četrta generacija, katera vodim gostilno in samo kmetijo na Barki. Uh-huh. Koliko prebivalcev šteje vaša krajevna skupnost in kako velika je pravzaprav? Pa, krajevna skupnost je ena med manjših, šteje cirka 70 prebivalcev. Včasih je bilo to bolj živahno. Nas je bilo pred vojno, nas je bilo 340, jih je bilo. Zdaj vemo, ljudje bi živijo za delom, za službo in se vasi malo izpraznjujejo. Je pa obetavno, no, tisti, ki smo ostali, smo pa trdi, pa se ne damo. Ne? In od česa pravzaprav ljudje živijo tukaj, vi od gostinstva, kaj pa drugi? Zdaj tako, ne. Zdaj tle nekako ljudje kombinirajo službo, kmetijsko dejavnost, kakšna obrtna dejavnost je tudi v vasi, tako da eno z drugim, no, ni da bi rekel zdaj, da se bi lahko samo s kmetijstvom preživeli, ker smo v takšnem hribovitem predelu in je to malo težje, vendar skupaj z službo in malo kmetijstva se lažje preživi. V preteklosti pa so menda imele tradicijo tu različne obrti, kaj ne? Ja, moramo reči, da v preteklosti je bila tukaj vas samooskrbna. Tako da smo imeli čisto vsako obrt, ki je bila potrebna za takrat za preživet. Od tišlerja do žnidarja, je ni bilo obrti, ki je bila potrebna za življenje, da je ne bi bilo v vasi. Mi smo danes prvič prišli v to vašo domačo vas, pa me zanima, kam bi nas najprej odpeljali, kaj bi nam najprej pokazali vaše zanimivosti, vaše kulturne spomenike morda? Ja, seveda, najprej vas bi pripeljal na ogled naše cerkve,
ki smo danes smo tudi zbrani tukaj, imamo pol mašo njih v ta namen, ker je potrebna tudi obnove. Ne? Nekako moramo to sanirati, da bomo imeli še vedno en tašen sakralni in kulturni spomenik v, v vasi. Drugač pa imamo tudi lepe razgledne točke, imamo prelepo kapeljco, ki je tudi pred začetkom vasi. Ker je zgradili smo jo, v bistvu so jo vaščani, v ta namen, ker smo imeli v sami cerkvi, smo imeli kip od Marije, ki so jo kupile ženske, takrat, ko so bili njihovi možje v, v vojni. In je bila, je ležala tam ozadju v sakristiji in potem so se odločili vaščani. Takrat je bil tudi aktiven še moj stari oče in je v bistvu on to zagnal in so naredili kapeljco in postavili to Marijo v samo kapeljco, ki je bila takrat namenjena, da je čuvala može v, v vojni. Zelo lepo. No, zdaj ne vem, kako je z vodo tukaj na Krasu. Reka, reka je največja ponikalnica, ki teče tu nekje mimo blizu vas in skozi Škocjanske jame. Kaj pa izviri vode tukaj v tem kraju? Ja, izviri vode so, niso pa tako veliki izviri vodi, da bi recimo lahko z njimi, ne vem, napajali vasi in tako dalje. Ne? So majhni izvirki, ki so bili recimo leta nazaj zelo pomembni. Zakaj? Ker smo imeli živino. In živina se je napajala in je bil en kar pomemben vir vode, pač za živino. Za... Prihajajo obiskovalci, turisti v vašo vas, radi prihajajo? Ja, moram reči, da ja. Imamo obiskovalce v poletni sezoni iz celega sveta, ker imamo tudi nastanitveni del. Dosti jih pride k nam, ki imamo tudi lastno pivo, imamo pivovarno in kmetijo. In drugač pa dosti imamo tudi pred dosti gostov, imamo iz sosednje Italije. No. To so dnevni gosti, medtem ko v poletni sezoni. Imamo pa goste, ki prihajajo za daljši čas, ki si grejo tudi ogledati tukaj znamenitosti okoli nas, kot so Škocjanske jame, Lipica, vojaški muzej. Imamo kar nekaj znamenitosti. No. No, osrednji vaš kulturni objekt, sakralni objekt je vaša cerkev svetega Kancijana. Prav danes, čez nekaj minut, tako rekoč, se bo začela tukaj slovesnost molitev za blagoslov ob začetku obnovitvenih del te vaše domače cerkvice. Kaj vam osebno to pomeni kot domačinu, ki izvirate iz tega kraja? In tudi, kaj bo to pomenilo za, za vašo krajevno skupnost? Glede. Vi ste namreč tudi eden od vodij tega projekta, kaj ne? Ma ja, jaz sem tisti eden od vodij, ker vemo, da je sakralni objekt je potreben obnove. To so ga z težkim delom in z požrtvovanjem naši predniki naredili. In nam dosti pomeni v naši vasi, da imamo take, v bistvu našo cerkev, da imamo urejeno in da jo ohranjamo za naslednje rodove. Ne? Tako da cerkev je potrebno obnove, imamo turen, ki je nujno potreben za sanirati ostrešje, za popraviti fasado, notranji del je nekaj tudi odstopa strop. Tako da je malo večja sanacija. Neki sanacije je bilo že v preteklosti, tako da se je ta večji del strehe se je popravil. In zdaj zbiramo in skušamo in upam, da nam bo uspelo v bistvu ta del še sanirati. Ne? Ja, Turen vam je menda financiral ali so financiral celo sam takratni cesar Franc Jožef. Letos oziroma v tem času bo pomagala kaj država tudi morda pri tem projektu obnove? Jožef je pomagal, ja, zdaj država pa zelo slabo kaže. No. Moram reči, da se kar nanašamo sami nase, no, nekako z našimi vaščani in z vaščani, ki so šli v tujino. Vidim, da je kar dober odziv, ker so videli, da je nujno potrebna sanacija in kaže, da nam bo uspelo. No, nismo še pri tistem znesku, ki zbiramo denar, da bi lahko že začeli z deli, ma upam, da bomo kmalu. No.
kako vaščani cenijo ostaline preteklosti in kako dragocena je že od nekdaj bila zanje voda v vasi, pričajo tudi ti posnetki, pred kratkim obnovljene fontane na robu vasi, ki spominja na vaško vodno zajetje, zgrajeno v času Avstro-Ogrske. Okoli hriba nad barko imenovanega Balkan so tedaj skopali kanal kot lovilec vode in jo usmerili v čistilnik, nato pa v rezervoar, odkudar so jo napeljali v vas. Marijin kip, o katerem smo slišali, so kupili v zahvalo Mariji za srečno vrnitev fantov in mož iz Prve svetovne vojne. Od preko 70 upoklicanih se jih je vrnilo le 19. In ne ve se, zakaj je kip ostal skoraj 70 let v nekem zaboju. Vsekakor pa politične razmere v teh krajih pod italijansko zasedbo niso bile ugodne. Šele po osamosvojitvi Slovenije leta 1996 so kip umestili v sedanjo kapelico, posvečeno kraljici miru. Kapelico so zgradili v obliki cerkvenega zvonika. Po ustanovitvi kaplanije leta 1860 in zgraditvi Faroža leta 1866 je na barki službovalo 11 duhovnikov. To je sovpadalo tudi z ustanovitvijo šole, saj je bil prvi duhovnik tudi prvi učitelj, ki je prišel v vas. V predvojnem času so se na klic Bogu posvečenega življenja odzvale vsaj 4 redovnice in tudi 3 duhovniki, ki imajo barske korenine. Po drugi svetovni vojni pa beležijo en primer Bogu posvečenega življenja. Domača cerkev, ki kliče po temeljiti prenovi, je za vaščane zares edinstven kulturni spomenik, ki priča o življenju, zvestobi, zavesti in žrtvah tukaj živečih prednikov, ki tudi počivajo ob cerkvi na tukajšnjem pokopališču ali drugod po svetu. Kakor oni, so tudi njihovi potomci v tem svetišču prijeli sveti krst. In prav nekaterim od njih se je porodila zamisel, da bi pripravili posebno zloženko o barski cerkvi, saj ni pričakovati, da bi kritje stroškov obnove zmogli le maloštevilni vaščani. In rekli so si, če stopimo skupaj vsi, ki nam je do tega, da ta dragocen pomnik slovenske in evropske kulture ne propade, lahko upamo, da bo projekt obnove uspel. Pri podružnični cerkvi svetega Kancijana nas pričaka gospod župnik Slavko Obet, ki upravlja 3 župnije, Vreme, Divača in Lokav, in je odgovoren za kar 16 cerkva in 9 pokopališč. Že več let tukaj ni redne svete maše. Tudi zelo redko jo kdo naroči. Gospod župnik Slavko Obet, danes je veliki dan za tukajšnji del vaše župnije, za vasico Barka in za tukajšnjo župnijsko cerkev, prebivalce tega kraja. Namreč začenjate velik projekt obnove vaše cerkvice svetega Kancijana in tudi verske prenove življenja tukajšnjih prebivalcev. Kaj to vam kot župniku pomeni? Ja, to je res ena taka prenova, najprej duhovna, in potem res materialna tudi. To je ena od podružnih cerkva naši župniji, tukaj je župnija Vreme in pod to župnijo spada sedaj župnija oziroma podružnica Barka. Ja, imam 3 župnije, tukaj Vreme, potem je Divača in na drugi strani, kjer tudi stanujem, Lokev. Tako da je tukaj kar precejšnja razdalja, tukaj 16 km od Lokev do tukaj sem. Značilno je bilo po drugi svetovni vojni, da je ta vas, Barka in ta župnijska cerkev bila neka duhovna oaza, namreč redna sveta maša, redni obiski svete maše tukajšnjih prebivalcev. Sedaj
čez leta, čez desetletja pa se je to zelo spremenilo. Kako je danes, kdaj ste nazadnje maševali v tej cerkvi? Nazadnje smo maševali v jeseni, oziroma za vse svete smo imeli mašo. Torej ni redne maše? Redne maše pa ni, ne. Samo občasno. Običajno je redno za, tukaj reče, opasilo. Gospod župnik nam je zaupal, da je kdaj maševal povsem sam, zato je odprl vrata in maševal s pogledom na pokopališče. Se je tako v sicer prazni cerkvi močneje čutil navzočnost duš okrog oltarja. Cerkev je posvečena trem krščanskim učencem, ki so bili v času Dioklecijanovega preganjanja kristjanov 31. maja leta 304 usmrčeni skupaj s svojim učiteljem Protom v Škocijanu ob Soči. Precej krajev se po njih imenuje Škocijan in skoraj vsi so povezani z vodo, saj naj bi bili Kancijan in tovariši pred obglavljanjem mučeni z vodo. Za nekaj trenutkov se najprej preselimo v 17. stoletje in nato v čas potem. Najstarejši ohranjen del cerkve je namreč prezbiterij, značilnim rebrastim obokom, ki se stilno ujema tudi s portonom v cerkvenem obzidju. Začetki so bili tukaj, ne? Začetki so bili tukaj, ja. To je še original? Ja, in potem so cerkva potem temeljito obnovljena v 19. stoletju. Prej bi zunaj zvoniki bila preslica, značilno tu za Primorsko, ne, in potem so takrat naredili zvonik, kakor še ne danes. Prej so bili tudi trije zvonovi v zvoniku, potem jih je že vojna, že prva vojna, potem druga vojna pobrala, tako da sedaj je samo en zvon. Ta cerkvena stavba datira v 17. stoletje. In takrat je bila že posvečena svetemu Kanciju, Kancijanili in Kancijanu. To sta mučenca, so trije mučenci, tukaj v bližini ob Soči so umrli mučeniške smrti 304. leta v času preganjanja cesarja Dioklecijana. In zlasti tukaj v bližini, kjer so vode, so postavljali te cerkve, posvečene tem trem svetnikom, mučencem. Baje naj bi jih utopili, zato naj bi jih postavljali ob vodah, v bližini voda. V 18. in 19. stoletju je bila cerkev prezidana in dozidana. V 19. stoletju so bili na cerkvi večji gradbeni posegi. Cerkev naj bi imela zvonik na preslico, katere kamne so barčani kupili v Škocijanu. Kamni naj bi bili še iz rimskih časov. Ko so naredili nov zvonik, so bili odkupljeni. Leta 1994 pa jih je Anton Prelec uporabil za izdelavo spomenika padlim v prvi svetovni vojni. V 1855. leta je bila k cerkvi dozidana še zakristija, 13 let kasneje pa še zvonik, za katerega je denar na prošnjo barčanov prispeval sam cesar Franc Jožef. Poleg glavnega oltarja sta še dva stranska oltarja, posvečena. Tukaj je Marija Kraljica z Jezusom, na drugi strani pa kip svetega Jožefa.
Sveti Jožef postaja v zadnjih letih tudi vse bolj aktualen v cerkvi, kot da smo ga v preteklosti ne dali malo na stran ali pa v ozadje, ampak vseeno sedaj je tudi omenjen v menda glavnih mašnih prošnjah, ne? Tako je za Devico Marijo. Kako pa vi kot duhovnik to vidite, da se svetega Jožefa spet nekako bolj česti in se ga priporoča v čaščenje? Ja, predvsem zaradi tega, ker ta vloga očeta je danes precej izginila in prav svetim Jožefom naj bi spet dali mesto in vlogo. In vzgled, močan vzgled, ja, možem očetom pri njihovih nalogah vzgoji v družini. Glede na to, da ste mi prej dejali zunaj cerkve, da ste imeli zadnjo sveto mašo tukaj za vse svete, torej lansko leto, da letos sploh še tako rekoč ni bilo tukaj nobenega bogoslužja, pa skoraj ne upam vprašati, kdaj praznujete žegnanje in kako izgledajo vaše žegnanje tukaj v tej cerkvi? Ja, tukaj maša bi bila, če ne bilo te koronavirusa, ne, bi bila okrog velike noči bi bila. Sedaj drugače je pa tukaj za žegnanje, oziroma tukaj imenujejo to opasilo. Opasilo. Opasilo, ba je, da so z cvetjem opasali, obkrožili cerkev. In zelenjem. In zelenjem, ja, od tega izhaja ta izraz. Torej, opasilo se praznuje kdaj? Opasilo se praznuje zdaj zadnjo nedeljo v avgustu. Drugače god je pa 30. maja. 30. maja, god svetega Kancijana. Kancijana, Kancijanile in Kancija. No, zanimive so vsekakor še kakšne podobe tukaj v tej cerkvi, križev pot, ki je verjetno veliko mlajši, ne? Ja, to je pred mlajši, ja. Tukaj je bila še slika svetega Jurija na stropu, sem je potem enkrat udarila strela in je to sliko uničila. Kaj pa predstavlja tale slika odzadej, nad korom? Tam predstavlja živali, ki pridejo k izviru žive vode. Tako da vidite tam na tistem vodnjaku, tudi piše IHS. To je torej iz psalma, tako jelena žeja po vodi, tako mojo dušo po živem Bogu, ne? Tako je. Ja. Tako. Gospod župnik, skoraj normalno je, da duhovnik kot župnik, ki je odgovoren tudi za cerkvene stavbe, ne le za živo občestvo cerkve, pogosto težko pristane takoj na neko obnovo. Pri vas se je zgodilo nekaj posebnega, namreč, da ste pristali na to obnovitev, začetek obnovitvenih del. Fatimska Marija, kip Fatimske Marije, v kateri so se posebej priporočili in izročili, posvetili leta 43 tukaj živeči prebivalci in verniki, je naredila nekaj svojega, ne? Namreč, že dan potem, ko ste prvič tukaj se zbrali in maševali, se je udrl strop pod korom in omet se je vsul na vernike, kaj ne? Ja, prav na, ko smo praznovali to opasilo, so šli pevci na kor in gleda, da je bilo toliko dotrajano in je padel strop dol. Tako da smo se potem po tistem in na pobudo teh žena, ki so praznovali 70-letnico, smo se odločili, da obnovimo to posvetitev srcu Jezusovemu in Marijinemu. In prav tukaj je potem v znamenje ta kip Fatimske Matere Božije. Sedaj se bo torej že čez nekaj minut začela molitev, posebna priprošnja k Fatimski kraljici za začetek, za blagoslov obnovitvenih del tega svetišča, pa tudi za prenovo vaših vernikov, tukajšnje župnije, potem pa sveta maša, tako da vam, gospod župnik, želimo, da bi resnično bilo to delo blagoslovljeno in da bi se čim prej dokončalo. Hvala lepa, tudi vam.
kar danes občutim, težko vam povem, kako duši mi poje, kot bi ne imela bremen. Ko tebe spet vidim, moj Kancijan, v mladosti moji naš prvi faran, kako sem prevzeta, o moj Bog, spet sem doma, v cirkvici naši, v domači vasi. Že davno me pot je vodila od tod, zdaj spet sem doma vsa radostna, kot da takratno mladost bi dihala. Ko danes prosila te bom za oba, očeta in mater, ki tukaj počivata, za vse moje drage, za ves naš rod, za rajne in žive, za živel, ki tot naj spet zaživi v novi ljubezni in božji radosti. Kot so takrat davno me mati učili, sedaj spet v roki držim ta star rožni venec in tiho jih tim. Marija, pomagaj nam grešnikom zdaj, vsem tvojim otrokom, da pridemo v raj. Svetega Duha. Verujem Boga Očeta Vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, in Jezusa Kristusa, Sina njegovega, edinega Gospoda našega, ki je bil spočet od Svetega Duha, rojen iz Marije Device, trpel pod Ponci Pilatom, križan bil, umrl in bil grob položen, šel pred pekel, tretji dan je od mrtvih vstal, šel v nebesa, sedi na desnici Boga Očeta Vsemogočnega, dot bo prišel soditi žive in mrtve, in njegovo krhko sveto katoliško cerkev, občestvo svetnikov, puščanje grehov, stajenje mesa in večno življenje. Amen. Zgodi se tvoja volja, kako na nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako bi mi dopuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v skušnjo, da prestrašiš nas suhega. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus, ki je za nas težki kri. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Čas bodi po Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vse.
V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost in mir od Boga našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Na praznik srca Jezusovega smo se danes zbrali v naši cerkvi, tukaj na barki svetega Kancijana. Pred Jezusa bomo položili svoje življenje, svoje skrbi, težave, preizkušnje, svoje veselje. Izročili se mu bomo, posvetili, obenem pa prosili tudi Marijo, da bi nas ona spremljala in vodila na vseh poteh našega življenja. Danes smo se zbrali tudi s tem namenom, da se duhovno in materialno obnovimo, našo duhovno cerkev, naše duhovno življenje in našo zgradbo, katera potrebuje tudi naše obnove. Zato bomo vse to izročili Bogu in Mariji. Sveto ljudstvo si Gospodu, svojemu Bogu. Gospod tvoj Bog te je izbral, da boš ljudstvo njegove osebne lastnine. Izmed vseh ljudstvo, ki so na površju zemlje. Priljubi, ljubimo se med seboj, ker je ljubezen od Boga, in ker je vsaki ljubi iz Boga rojen in Boga pozna. Kdor ne ljubi, Boga ni spoznal, kajti Bog je ljubezen, Božje je ljubezen, do nas pa se je razumel. Ob koncu maše je zbrane v imenu sošolk domačink tega kraja nagovorila Dragica Čepar, po domače Gašparjeva Dragica, ki je tudi ena od glavnih motorjev prenove cerkve in domačega občestva. Želim se zahvaliti Bogu, da je tako zelo lepo blagoslovil to pobudo, da bi izbrali sredstva za obnovitev tega našega lepega svetišča. Bolj kot se staramo, bolj se vračamo v našo mladost in naše otroštvo in tam črpamo moči za naprej in za zaključek tega našega zemeljskega življenja, ker vemo, da se enkrat zaključi. Samo bi vam enkratek utrinek povedala o tej pobudi. Jaz sem pred 20 leti ali mogoče 15-20 let v domačem arhivu pri mojem bratu našla tole podobico. In sicer podobico, na kateri piše Marija, pomaga in reši nas ti, v spomin na posvetitev duhovnije barka Marijinemu brezmadežnemu srcu. Barka zadnja nedelja v mesecu maju, 35.43. In takrat sem prvič slišala, da je bila barka posvečena Marijinemu brezmadežnemu srcu, se pravi, kar je Marija naročila v Fatimi. Včasih so rekli, da je bila barka ena oaza, duhovna oaza Brkinov. Ne? S časoma, tukaj ni bilo več nedeljske svete maše, kot je župnik povedal, je zadnjič maševal tukaj za vse svete. In jaz sem v srcu začutila, da Marija želi, da se v tej cerkvi moli rožni venec. Jaz ne živim na barki, kako naj ga molim? In potem sem sklenila, da bi Mariji ugodila,
Posvetili ste se mojemu srcu, torej jaz sem v Fatimi naročila molitev vsak dan rožni venec. In sem rekla, vsakič, ko bom šla na barko, za vse svete, včasih tudi za opasilo, bom molila v cerkvi rožni venec. Če bo kdo odgovarjal, bo, ali sem pripeljala koga s sabo, včasih je odgovarjal gospod župnik in tako sem ustrajala. No, ta molitev je tudi obrodila neke sadove, ker je potem Mirka predlagala, da bi se dobili ob okrogli obletnici sošolke tukaj. V molitvi rožnega venca sveti maši in darovali smo tudi za pokojnega našega sošolca, ki tukaj počiva, Tončka Dolenčevega. Tako je bilo, po 50 letih smo se videli nekatere. Ampak to je bilo nekaj tako lepega, tako božjega, da smo rekli, treba ponoviti. Čez 10 let nas ne bo več, dajmo ponoviti vsako leto. Naslednje leto, ko smo ponovili, smo rekli, zdaj pa treba to razširiti. Ne, kaj samo mi, pa samo mi. Lepo je, če še drugi noter pridejo. Potem je Majda predlagala in rekla, dajmo pa eno pobudo, da zbiramo sredstva za obnovitev cerkve. Gospod župnik je to našo pobudo pozdravil in nam se pač z veseljem pridružil. In lansko leto za opasilo smo prvič razdelili tole zloženko, ki jo lahko tudi dobite tukaj, če je kdo nima. In kaj se je zgodilo? Bog nam je poslal posebno znamenje, ker ko smo prišli v cerkev in smo zmolili kesanje, je završalo. Strop se je udaril. In takrat smo razumeli, da je dejansko to potrditev, da se angažiramo okrog tega projekta. In rekli smo, povabili bomo k darovanju vse, ki so bili krščeni v tej cerkvi. Če živijo na barki, če živijo drugje, če živijo po kontinentih, kjerkoli, kdor želi, lahko prispeva. In zanimivo je bilo, da je ena vaščanka to sporočila svojim sorodnikom v Avstralijo, ki so bili ravno na tem, da so se odločali, kam bi dali del dediščine v dobrodelne namene. In tako je ta udrti strop pomagal, da se je ta družina odločila in eno veliko vsoto darovala v ta namen. Zato smo mi danes tukaj, da se Bogu zahvalimo in tudi vsem tistim, ki so se angažirali okrog tega projekta, in da podpremo z molitvijo in zato ste vabljeni vedno, kadar je maša na barki, itak je dvakrat na leto, da pridete molit rožni venec. Ne? Zato sem jaz tudi Marijo prinesla, ne? Tako da ona potrdi, da res to želi, da ni Dragica to hotela, ampak Marija hoče, da se moli rožni venec. Rekla je, da se z rožnim vencem lahko ustavijo vojne, katastrofe, tudi pandemije in mi zaupamo, ker kdo pa drugi, saj vidite, cel svet se angažira, pa nič ne moremo. Brez Boga nič ne moremo. Gospod z vami. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdite in živite v miru. Po sveti maši smo malo poklepetali še s tukajšnjimi domačini, ki pa večinoma že dolgo ne živijo več v domači vasi. Jih pa na dom in to zemljo veže marsikaj. Mi smo tukaj pospravljali z mojo prijateljico Anico pa Mirko in smo ugotovili, da je to zelo, zelo vse skupaj zelo trhlo gor tisti kor, ne, mislim, to je vse tako bilo. In smo rekli, to je treba nekaj narediti, to je pa res žalostno, da je tako. No. In potem smo rekli županu, ne, in skratka, in tako se je začelo. No. Something.
se je tudi ta strop dol povadril, sem bila takrat pri maši. In potem sem se jaz stran telefonirala dol, da se, jaz sem rekla, lih tako pa, da Matja Sabarska cirku padira. Pa se ne se sam toliko. No. In ono, oni so imeli lih, so imeli muž, ta od moja sestre, je lih malo prej mrov in so imeli ona velika parcela, so oni tu prodali. Tista parcela in je velja tem hirom, ima štiri hirje, je velja rekel, da ni gre tu za dobre namene. Denar. In ker sem jaz tu povedla, se takoj oni odločila, čez en teden se vrat telefon gor, da bi dali oni 20. In potem na koncu je prišlo 35 njihovih tolarjev. No. Prej je bilo tukaj okoli 50 hiš, sedaj imam da samo še 20, tudi veliko manj ljudi živi tukaj. Ja, tle bilo, prej je bilo, kot ko, ko se jaz spomnim, 59 številk, ne? Je bilo pa te, največ ljudi, ker je bilo tle bilo skoraj 500 ljudi. 1800 pa nekaj, ne. In pri nas je prva, mislim, ki je bila hiša, je moj pranono 1824 leta mende naredil, ne. In je bilo pri nas, tle na barki je bilo, moj pranono je bil mezar. Nono bi mezar v oče mezar, pač so šel druge vode, ne. No, je bilo pa včasih na barki so bili od čevljarju do krojaču, kruh so pekli, mi rekli, Bog naredil nekaj kolesa dela, vse ni bilo da ni, vse, čisto vse poklici. Včasih je bila, prav včasih je bila barka center vseh brkinov. Lepo, mislim, bila je zelo revna, ampak je bilo, bolje je bilo veselo, ker je bilo veliko ljudi, to, to je bilo. Mi smo morali daleč hoditi, na železniško postaje na vreme, ki zdaj ni, sploh ni več postaje. To je eno uro in pol dobre hoje. In nisi šel sam, zmeri si šel v družbi. In to je bilo lepo. Drugače smo morali celo v divačo hoditi, ali pa do križišča, kjer je ta pokopališče. Ampak nisi šel nikoli sam. Danes je pa to vse skup prazno. Tudi na polju, zmeri si šel, recimo grabiti, si šel seno premešati, kaj talega. Si zmeri srečal en kup ljudi in si šel z njimi in si se pogovarjal. Zmeri je bilo veselo. Tem je bilo veselo. Danes je zelo bogato, ampak je prazno. No, lik se menimo, kaj še bo, da je bilo lepše takrat, kot je zdaj. No. Rečemo, da koliko ljudi je bilo, smo tam pa tistih klopcih sedeli. In je podali kamenčke, kamenč, ja. Pasli krave. Simpatije so bile, vse bilo. Kaj ste pa pripravljali za opasilo? Ujej, ples pa nova obleka, mogli bi to vezno. Ker takrat je bila, mislim, ta župnija tle Vatovle, to gor na hrivu, je župnik Franc Koritnik je bil tam, takrat so bili vojni časi, je bilo kar hudo 43. leta. In ne vem točno, kako in kaj je bilo, kako on je dajel takrat podatke, jaz nimam podatke iz matične knjige, je bilo od gospoda župnika. In kada sem hodila v peti raz, jaz sem to gor na Misličah, pa sprašuje učiteljica, kdaj si rojena. Jaz sem rekla, 22. maja. Ni res. Ti si rojena 22. junija. Ma, ko sem rojena 22. junija, če sem pa krščena 30. maja. In gleda na gospod, takrat enkrat, ko je prišel k nam, tako je bil že starejša, sem rekla, ma gospod, ma kako da sem bila jaz prikrščena, ko rojena. Zdaj pa ne vem toče, ker nisem videla tiste knjige, ker to ni mogel kaj prijaviti, veš, pa so bile kazni takrat in tako je. In drugače jaz ne, tle imam jaz pokopane starše, vse moje in celo moža. Kaj pa vaši mladi tukaj, koliko mladih živi tukaj, se radi vračajo tudi v ta kraj in si tukaj ustvarjajo svoje domovanje, tudi družine? Ja, vračajo se, zdaj eni se ustvarjajo, eni pride samo občasno, no, radi prihajajo domov, ne, svoje konce. Kaj pa sicer verniki iz tega dela župnije, da tako rečem, z barke med letom, ko ni maše tukaj,
odidete kam drugam pri delski maši ali kako? Ja, tako je. Primer tistih, ki so starejše, ženske, pa tisto gleda dostkrat po televiziji, primer predvsem zdaj, ki je bil ta koronavirus. Jaz vem, da moja mama ima 87 let, prežgal vsako nedeljo in gledala in molila, kot da je premaš, preko pač tist, ne. In drugače drugega, kam drugam, maš je bilo kako, zdaj, res je mladina tle, več kot toliko ne gre v cerku. No, zanimivo bo še od vas izvedeti tudi, odkot ime barke nam, ki prihajamo prvič sem in slišimo za to ime, za vaš kraj. Je... Reko, ne, spodaj. Ja. So morali na drugo stran se pripeljati s temi barkami, da so šli delati tem grofom. In zato so potem rekli barčani. Tako, to je ena verzija, ja, zakaj bi bilo. Ja, mislim, da je ta najbolj tako, bi rekla. Ne vetnih pravc. Bi rekla, verdostojno. Balkanom vas barka stoji, ja, duh tega ljudstva do neba kipi. Narod kulturen je čvrst in krepak, prirojen nobeden hodičevni znak. Krepka njih je korenina, to nam priča tudi zgodovina. Čiste duše pridnih rok, kar zahteva od nas tudi Bog. Odavno pet je tu razvito, kakor zarja sončnih svitov, prepevali so že pred 100 leti, v čas narodu, fantev in dekleti. Let vrsta dolga je minila, odkar se šolo novo izgradilo. Z napisom viri in omiki, vodilni njih leti so stiki. Balkanci, stare si planine, ti čuvaj hribe in doline, čuvaj tudi narod svoj, ki prebiva pod teboj. Barka v Balkan krepo pripeta, nevihtam hudim je oteta, varnost je priplavala, zvesta tu ostajala. Obnoviti tudi to posvetitev, ki so vaši predniki naredili leta 1943, ne? 30. maja na god svetega Kancijana, ne? In opravljati tudi zadostilno pobožnost petih prvih sobot pred tem. Ne? To smo načrtovali za letošnje leto, ampak potem nam je pač ta pandemija preprečila in prekrižala načrte. Vsekakor imamo to v načrtu za drugo leto, mogoče predno bo dokončana obnova cerkve, zato ker je to naš dolg Mariji. Ona se je izkazala do nas, mi se moramo izkazati v hvaležnosti do nje in v izvrševanju tistega, kar je ona naročila. Mi smo tukaj kot otroci delali pet prvih sobot, ne? To smo, nekateri so pozabili, ampak smo jih delali vsi. Pet prvih sobot, župnik nas je navdušil, ker je Marija obljubila, da tisti, ki bojo obhajali pet zaporednih prvih sobot, jim bo v smrtni uri stala ob strani z vsemi milostmi za rešitev njihovih duš. Na smrtno uro ne mislimo radi, ampak pride. In če nas Marija tam čaka, je to zelo dobro. Pričakujete, da bo to dejanje, kar se je danes začelo tukaj v vaši cerkvici, spet pripeljalo več domačinov v ta vaš domači kraj in vas še bolj povezalo, kajti sedaj ste razgubljeni po svetu? Ja, glejte, tudi na začetku je Jezus imel čisto malo apostolov, pa še tisti so se razbežali, ne? Tako da jaz verjamem, da smo mi tisti apostoli, ki bomo to Marijino sporočilo, to vabilo k molitvi rožnega venca v teh težkih časih za vse človeštvo, ja, pritegnilo ljudi k Bogu, ker Bog je naš oče in drugače ne gre. Na barki so začeli na prvo soboto v juliju z obhajanjem petih zaporednih prvih sobot v mesecu, kot je Marija prosila v Fatimi. Torej bodo zbrani na vsako prvo soboto v novem mesecu do novembra. Že prvič so se jim pridružili precej številni udeleženci, kar so prvi resnični znaki Božjega delovanja pri prenavljanju podružničnega barskega občestva. V povabilu vernikom, Marijinim častilcem so zapisali, da je zelo pomembno, da se v teh težkih časih molitveno povežemo in oklenemo najsvetejših src.
Zaključimo pa s prošnjo k Bogu vsemogočnemu, zadnjo kitico barske himne, ki jo je med leti 1880 in 1967 napisal domačin Mohor Prelec. Bog te obvari, barka draga, da bi častno še veslala, valove burne prekosila, svoj narod vekomaj vodila.